Nastope slovenskih moštev v letošnji izvedbi lige ABBA smo ocenili skupaj z Mikom Pavlovičem. To tekmovanje v okviru teh tekem, v okviru teh kaj bi rekel, težavnosti teh tekem je tista ta prava, ki je lahko pridejo mladi igralci do izraza. Kdo je najbolj razočaral in kdo presenetil, prispevek si oglejte v nedeljskem timeoutu točno ob 17.25.